Po neke krivo skupnost neke več dobila spet. Sicer upamo, da ga bomo čim manjkrat uporabljali, ampak dobro pa je, da je. Ne? Na pobudo krajanu in krajank dejansko je mestna občina Novo mesto pristopila k temu projektu, tako da smo prav veseli, da nas zdaj smo v tem trenutku, da se ga bomo ne prilastili, ampak dobili v last. Ne? Tukaj z nami je tudi gospod župan Novega mesta in pa predstavnik zdravstvenega doma Novo mesto, ki bo to opravil. Gospod župan, imate besedo. Hvala, še enkrat lep pozdrav. Moram reči, da zdaj, ko smo še pod vtisom, koliko se dogaja, no, bomo naredili še eno piko na i dodatno. Jaz sem vesel, no, da smo v letošnjem letu res intenzivno začeli pristopati k temu, da celotno območje naše občine pokrijemo čim bolj na gosto z defibrilatorji. Kot veste, gre za naprave, ki rešuje življenja. To je naprava seveda, ki si jo želimo, da jo bomo čim manjkrat uporabljali, vendar ko je potreba, je pa res prav, da je čim bliže. Dejstvo je, da je primarno zdravstvo, osnovno zdravstvo v pristojnosti lokalnih skupnosti, ne, torej tudi mestne občine, in zato je zdravstveni dom naš zelo tesen partner, ko se pogovarjamo o tem, kako tudi za mrežo lokalnega primarnega zdravstva. Tako da žal lahko pride tudi v vaši ožji bližini do tega dogodka, takrat pa upam, da ga se boste spomnili na njega in da ga boste uporabili. Kaj več o uporabi, pa potem čez par minut noc se te lahko sedem. Primarna naprava zato, da se ne bi vibal, ampak zato, da je okolica obveščena, da nekdo uporablja to, da pride na pomoč, če ne drugače. Tako da zdaj se ne ustrašiti, ko bo malo za upilo. Prekine takoj, ko... Je pa omarica tudi ogrevana, tako da pozim je še zmeri na toplem, da ne bo glih. Zelo baterija mora biti na to. Zdaj bi pa vse skupaj povabil še noter, da bi nam gospod iz zdravstvenega doma to malo predstavil, da bi malo čim večja množica znala uporabljati. Sem Mario Krapež, predsednik krajevne skupnosti Prečna. In danes imamo slavnost oziroma lep dogodek, katerega je za vsak kraj zelo pomemben, da pridobijo neko tako inovacijo oziroma novost, to je defibrilator, na uporabo za vse krajane in krajanke krajevne skupnosti Prečna. Upam, da se takega dogodka na našem kraju ne bo zgodilo, da bi uporabljali tega, vendar zaradi splošnega vedenja, kaj pomeni srčni infarkt oziroma srčni zastoj, je taka aparatura zelo, zelo, zelo pomembna. Plan oziroma načrt krajevne skupnosti je, da bi se prostovoljno gasilsko društvo Prečno oziroma aktivne člane tega društva usposobilo z delovanjem s to aparaturo, tako da bi ga tudi ob morebitni intervenciji lahko uporabljali. Odstrani elektrode iz zadnje strani naprave. Namesti elektrode na bolnikov gol prsni koš, kot je prikazano. Namesti elektrode na bolnikov gol prsni koš, kot je prikazano. 45 sekund. Nadaljuj. Zdaj bom bil jaz še enkrat pokazal brez govorenja.